tukaj Andi Mandi, danes je Andi Mandi v Mariborskem parku in je našel črno deteljo. Evo, kljub imenu Črna, v bistvu ni črna, ima lepe roza cvetove. To pa je zelo starodavna zdravilna rastlina. Severnoameriški indijanci so jo zelo častili. Tako, zelo. Črna detelja pomaga pri vnetih, pri glivicah, pri prehladu, pri astmi, čisti kri in jetra zelo dobro, tudi pomaga pri rakavih obolenjih, pri črvičenju pomaga, pri ženskih težavah, pri zaprtju, pri revmi, tudi pri bolečinah v mišicah in sklepih, varuje možgane, kajti vsebuje zelo dosti antioksidantov, tako pomaga pri osteoporozi, uravnava estrogen in tudi za diabetike je dobra. Črna detelja je tudi odlična kandidatka za vključitev v prehransko industrijo, saj vključuje ogromno antioksidantov in korisnih snovi, ki pomagajo pri nevrodegenerativnih boleznih, tako zdaj veste, tole ni samo za živali hrana, tudi odličen izvor hrane za ljudi. Črna detelja, popolnoma jedilna rastlina, to se mora tudi na poljih začeti saditi, masovno in iz tega bomo potem delali prehranske izdelke, tako kot regrat, kopriva, trpotec, to je prihodnost, dragi ljudje. Prvoklasne zdravilne rastline, tudi jedilne so, tu notri je ogromno koristnih snovi za človeka. To je vse že dokazano v znanstvenih študijah, zdaj pa potrebno to narediti. Andi Mandi ne more vsega sam, ne more, ima samo dve roki. To je super, vedete koliko hranil je tu not, odlična hrana je to za človeka, ne samo za živali, tudi za človeka, dragi ljudje. Vse narava je tako naredila, da zelo blizu krajo, kjer živijo ljudje, rastejo rastline, ki so zelo podporne zdravju človekovemu. Ampak moramo pa začeti to uporabljati. Dano nam je vse. Dano nam je. Tako. To so izvorne zdravilne rastline. Kopriva, trpotec, regrat, črna detelja. To so izvorne rastline in to mora človek začeti uporabljati. Masovno tudi v prehrani. To je izvorno znanje. Tako, zdaj pa gremo, veselo na delo, začnemo saditi te zdravilne rastline, tudi jetičnik, to tudi gre v prehransko industrijo lahko, jetičnik tudi, materina dušica, ne, ali pa poljski timijan, ta dva sta odlična antioksidanta. Tako da zdaj prihajajo časi, ko bodo ljudje vedno bolj videli bogatstvo zdravil v naravi in tudi hrane in tako se bo malo po malo preoblikovalo zavedanje ljudi, preoblikovale se bodo vrednote, vse kar ni koristno bo propadlo, malo po malo se to že dogaja. Tako da bodimo sprememba, ki jo želimo videti v svetu, spremenimo svoj življenjski slog, koliko zmoremo. Vsak dan lahko naredimo kakšno spremembo. Tako. En mesec dni traja, da spremenimo razvado v koristno navado. En mesec moramo vztrajati. Tako. In potem, ko to osvojimo, pa gremo dalje. Pa se potem malo po malo izboljšujemo. Tu pa moramo uporabiti moč volje. Tako. Evo, bodite dobro ljudje, imamo se radi, pa delajmo koristne izbire za nas. Za nas, za okolje, za naše otroke. Delajmo koristne izbire. Tako. Vsi imamo to moč v sebi. Čisto vsi imamo to moč. Tako. Ko pridejo kakšne misli, damo te misli v stran. Tako. In se spomnimo, da bo spet prišel lepši dan. Vedno po vsaki nevihti posije sonce. Tako da dajmo fokus na koristne stvari. Delajmo koristne stvari. Imamo se radi. In tako bo posledično vse ostalo. Kar ni koristno, bo propadlo. Kamor dajemo svoj fokus, tja teče življenjska energija. Tako. To pa je res zelo enostavno. Evo. Zdaj pa gremo in si zgradimo lepši svet. Saj ni tako težko. Vsak dan nekaj naredimo koristnega. Se imamo radi, spoštujemo življenje. In tako se preobrazba začne pri nam in posledično tudi v okolju. Evo. Lepo bodite, dragi ljudje, pa se še vidimo kaj. Nasvidenje.